Lokalne volitve. Radio Robin. Dober dan, vošči Amerika Koncud. Lep pozdrav, cenjeni poslušalke in poslušalci, pa tudi gledalke in gledalci, ki nas spremljate na robin.si. Lokalne volitve, na katerih volimo župane in člane občinskih svetov, so tik pred vrati, le še nekaj dni in bomo odločili, kdo bo prihodnja 4 leta vodil občino oziroma kjer bo to potrebno še v nedeljo 4. decembra. Danes v nizu predvolilnih soočenj na Robinu gostimo kanalske kandidate oziroma kandidatko za župana, županjo. Za kanalski občinski svet se sicer potegujejo kandidati na 9 listah, 3 kandidati pa se potegujejo za županski stolček, ki jih sedaj pozdravljam v našem studiu. Pod številko 1 kandidat za župana Ermin Hvalica, predlagatelj je stranka Slovenska demokratska stranka, pod številko 2 kandidatka za županjo Tina Gerbec, predlagatelj je stranka Socialni demokrati in pod številko 3 kandidat za župana Miha Stegelj, predlagatelj Miha Stegelj in skupina volivcev. Dober dan in dobrodošli v našem studiu. Dober večer. Dobar dan. Začnimo kar z vami, gospod Hvalica. V politiko se podajate kot novinec, čeprav izhajate iz politično predvsem angažirane družine. Zakaj želite ravno sedaj obuti čevlje župana, katere spremembe bi želeli uvesti v kanalski občini? Še enkrat lep dober večer poslušalkam in poslušalcem. Jaz sem se za vstop v politiko odločil zaradi stvari, ki me nekako ne grejo, bi rekel po domače. Jaz tam živim, opažam veliko apatičnost, imamo veliko problemov, se pravi demografskih in tudi okoljskih. Tako da sem se odločil, da kandidiram za župana, da bi v novo upravo vnesel neko svežino, da bi te prišli neki novi ljudje, ki bi delovali transparentno, samostojno, pošteno in pravično do vseh občank in občanov. Osebno mi tudi ne gre, da imamo blizu občinske uprave ljudi, ki jim Slovenija ni bila intimna opcija, tudi to mi ne gre. Tako da sem se podal v to. Imamo listo kandidatov, imamo kandidate, katerim so vrednote naše stranke, ki so bile podane v kongresu lani. Gospa Gerbec, županske čevlje ste že preizkusili v preteklih 4 letih. Izredna seja v februarju 2020 o zdravstvenem in okoljskem stanju občini z množično manifestacijo, tako je na to epidemija, onesnaženje pitne vode v Anhovem, pestro dogajanje. Skratka, vam je kljub vsem tem izzivom, ki so se nanašali na zdravje vaših občanov, uspelo uresničiti zastavljeno ali bi kaj spremenili, se drugače lotili? Najprej en lep pozdrav vsem občankam in občanom občine Kanal ob Soči in tudi vsem vašim poslušalcem. Seveda, jaz sem se odločila, da bom ponovno kandidirala ravno zato, da lahko zaključim projekte, ki sem jih v teh 4 letih zastavljala. Ko sem se odločila, da prvič nastopim na volitvah za županjo, sem to šla z nekim ciljem, da zadeve v občini premaknemo naprej, da se izboljšamo tam, kjer smo morda slabši in mislim, da mi je v teh 4 letih to uspelo narediti. Jaz sem v teh 4 letih oziroma občinska uprava smo delali aktualne projekte, tekoče zadeve, ukvarjali smo se z izrednimi razmerami, s covidom in hkrati pa uspeli najti čas, da smo zastavili izvedljive projekte za naprej, ki so izvedljivi v naslednjem mandatu in katere želim tudi sama v naslednjem mandatu speljati do konca naprej. Tako da je to moja želja, speljati vse zastavljeno delo in popeljati to našo občino naprej po razvojni poti, ki smo si jo začrtali v štartu. Gospod Stegelj, prvič ste se v javnosti pojavili ob spreminjanju prometnega režima na obnovljenem trgu Kontrada v Kanalu, postali pa znani zaradi boja za preureditev oskrbe z vodo v Anhovem in Desklah ter kot eden od pobudnikov referenduma o zakonu o vodah. V volilno tekmo se spuščate skupaj z listo z vizijo. Kaj so tiste ključne spremembe, ki jih želite uvesti, če boste izvoljeni za župana? Tako pravzaprav sem se vpletel v občinsko politiko ravno zaradi odnosov, zaradi kršenja odnosov in pravic starejših občanov. Potem pravzaprav smo se posvetili s civilno iniciativo glavni problematiko odseljevanja mladih. Tukaj moramo sprejeti dejstvo, da pravzaprav prihodnosti občine ni, če ne bomo vključili ravno mlade in okolice v naši občini. Tako da poudarek je, da se te mlade družine zadrži
oziroma spodbudi k priseljevanju. Mladi pa zahtevajo, da se odkrito pogovorimo in lotimo reševanja problemov, da rečemo, da kurjenje odpadkov je problem, da korupcija je problem v naši občini, da pravzaprav mi moramo dati možnost prihodnega razvoja, da ne smemo pustiti občino v finančno nevzdržnem primanjkljaju, kakor je recimo bilo v proračunu za letošnje leto, tako da treba zadevo izboljšati. Replika, prosim. Izvolite. Jaz bi želela povedati, da na občini ni nobene korupcije. Če je kakšna korupcija, naj pridejo organi, naj jo odkrijejo in naj jo tudi kaznujejo. Korupcija ni, tako da to je zavajanje. Prav tako, kot je zavajanje tudi to, da ima občina primanjkljaj. Jaz sem ponovno prenesla dokumente, ki sem jih že pokazala na enem prejšnjem soočenju, in sicer imamo tu različne dokumente sem prenesla. To je en članek iz Primorskih novic iz leta 2019. V Kopru so najbolj zadolženi v kanalu najmanj. Potem imamo iz lanskega leta 31.12.2020 revizijo računskega sodišča, kjer piše, da je občina Kanal ob Soči 72% manj zadolžena od vseh ostalih občin v Sloveniji, dolg znaša 104 evre na prebivalca. In to so pa dokumenti iz Ministrstva za finance za lansko leto, konec leta 2021, kjer piše, da je dolg na prebivalca 94 evrov. Tako da te zadeve ne držijo in jaz se iskreno prosim, da se ne zavaja ljudi in občanov z neresnicami, tako kot se je počelo 4 leta v mojem mandatu. Okay. Še ena replika, izvolite z tega. Glejte, občino preiskuje računsko sodišče, županja je pred 2 mesecema dala rebalans proračuna, kjer je jasno prikazan primanjkljaj 1.420.000 in nameravana zadolžitev za 770.000. Prosim za novinarsko etiko, da to potrdite, ker ste tudi vi ravno v zdajšnjem Mostu napisali članek in navedli tudi te vrednosti. Prosim, da temu debati končno... Ne, samo še ena replika. Je prav, da razčiščujemo sproti laži. Lahko potem računsko, seveda potrdi. Lahko seveda odgovarja normalno. Računsko sodišče nas preiskuje, zato ker smo bili pač tja očitno prijavljeni, preiskuje teme, ki so bile v javnosti znane in zato se zagovarjamo. Zagovarjamo se recimo tudi, zakaj smo dali v brezplačni najem prostore za mladino, tako da polna usta mladih na eni strani, na drugi strani se jim pa koplje jamo, pač to so dejstva, to so papirji. In kar se tiče pa proračuna in rebalansa, rebalans vsaka občina da. Jaz ne poznam občine, ki ne sprejema rebalansa proračuna, je pa proračun plan, rebalans je plan in vi očitno ne znate brati proračuna in rebalansa proračuna. Tako da jaz resnično prosim, da ne zavajate naših občanov. Vi zavajate ljudi. Še gospodu Hvalici za repliko. Ja, jaz bi nekaj dodal. Jaz kandidiram tudi zaradi tega, da ko je v naši občini sklicana javna tribuna na temo okoljske problematike, ki je pereča, zagotavljam, da če bi bil izvoljen za župana, da bom tam vedno prisoten. Na zadnjem soočenju temu ni bilo tako. Bo še nekaj dodal. Na zadnjem soočenju na Alpskem valu je naša županja povedala, da so dali zunanji inštituciji v izvedbo meritve, se pravi meritve zraka, zemljin in ne vem še kaj pride tam zdraven. In da rezultatov ni. Jaz sem se v tem času pozanimal. Rezultati teh meritev so na občini, tako so mi povedali ljudje, ki so tam zaposleni. Tako da zdaj ne vem, ali lažejo ti ljudje zaposleni na občini, ki so del občinske uprave, ali županja sama. Predlagam, da gremo na naslednjo. Tukaj bi jaz še nekaj lepo, zelo enostavno pojasnil. Čisto na kratko. Zelo na kratko. Glejte, 1.420.000 evrov primanjkljaja, ki ga predlagala gospa županja. Največ, kar ste lahko občina po zakonu zadolžuje, 800.000, 700.000 je ostalo na koncu lanskega leta na računu. Ali se bo občina šla v zadolževanje, ali pa bo se kaj prodajala, v bistvu ne vem, kako misli ta primanjkljaj pokriti. Vsaka občina pri pripravi proračuna predvidi neko zadolževanje, to je predvideno, plan je to, ni pa nujno, da se to tudi realizira. To je, pa ni, ni. Gospodje, gremo na naslednjo temo, da bodo lahko poslušalci slišali tudi. Jaz bi prosil za vehementen odgovor. Namreč javno je bilo izrečeno, da so bile naročene meritve in da rezultatov ni. Zaposleni na občini pravijo, da rezultati so v občinski stavbi. Prosim za odgovor, gospod županja. Torej, še odgovor na to vprašanje. Jaz nisem tu na sodišču, jaz sem povedala na Alpskem valu, kar je bilo res. Niste na sodišču, ampak ste županja, ki predstavljate vse občanke in občane
In na sobotnem soočenju v Desklah je bil vaš prazen stol izžvižgan, kar pomeni, kaže neko aroganco, na neko zvišenost, na neko pišmeuhovstvo. Mislim, da županja na takem dogodku bi morala biti prisotna. Torej, zdaj smo na soočenju na Radio Robin. Prosim, če lahko gremo na naslednjo temo, tako da bojo lahko vaši občani in občanke slišali tudi še kakšne druge argumente. Torej, vodooskrba je tudi ena stična točka vseh treh kandidatov. Temu je namenjen večji kos občinskega proračuna, namenjen investicijam. Gospa Gerbec, kako boste zagotovili primerno infrastrukturo po celotni občini, kaj ste si zastavili v naslednjih 4 letih, ukolikor boste ponovno izvoljeni? Ja, najprej povem, da je občina v tem mandatu naredila izjemno veliko za ureditev vodooskrbe. Mi smo v 4 letih namenili 5 milijonov evrov za to ureditev. Po različnih teh vodovodov in omrežji po celi občini. Skoraj prav toliko sredstev pa je tudi že zagotovljenih in so bila porabljena v tem letu ali pa so namenjena za naslednje leto iz evropskih sredstev, iz državnih sredstev ali pa iz zasebnih virov. Mi smo recimo v tem mandatu naredili postajo za pripravo pitne vode Ročin, za pripravo pitne vode Kambreško, uredili smo vodovod Višji Dol Hoje, Testeni in Testeni za vrh, pa tudi komunalno opremili Prilesje pri Plavah, obnovljena je bila vodarna močila po 40 letih, zdaj se dela obvod vodovoda izven industrijske cone in pridobiva tudi gradbeno dovoljenje, oziroma imamo pridobljeno že gradbeno dovoljenje za priklop 2 faz na vodni vir Mrzlek. Eno fazo moramo pa še dati za vlogo za gradbeno dovoljenje. Tako da dela se veliko, dela se tudi na podeželju, tudi vloga za gradbeno dovoljenje za Levpo je bila že vložena, tako da mi delamo na tem področju in tu je tudi zelo veliko nastavljenih stvari za naprej, tudi za naslednje leto. Gospod Stegelj, torej, gospod Hvalica, ste imeli repliko? Jaz bi samo dodal, vse se strinjam z županjo, tudi se čuti nek trud vseeno, da je, ampak ni normalno, da po 7 mandatih, po 7 občinskih upravah, lokalno skupnost imamo namreč uvedeno leta 1994, da se tu v današnjem studiu pogovarjamo o nekih infrastrukturnih stvareh, kot so kanalizacija, voda. To bi moralo biti že zdavnaj narejeno, zato ni opravičila, ne leti to samo na sedanjo županjo, ne leti na vse predhodnike. Torej bo to tudi vaša prioriteta, če boste izvoljeni? Absolutno, vsekakor pa, da bodo občani imeli čisto vodo z Mrzleka, ne pa prečiščene Soče. Še gospod Stegelj, kot smo že omenili, boj za preureditev oskrbe z vodo v Anhovem in Desklah je bila ena izmed vaših preteklih aktivnosti. Kako se boste vi lotili vodooskrbe v vaši občini? Kaj bi spremenili, če boste izvoljeni za župana? Glejte, za vodooskrbo naše občine je potrebno znati voditi projekte. Žalostno je, da v bistvu imamo v vodovodnih sistemih veliko puščanja, vese, ki se pušča, imamo v bistvu 30-40% izgub na nekaterih lokacijah. Žalostno je, da se v bistvu teh lokacij ni takoj saniralo, tako da to bo ena od zadev. Vsekakor je pa treba ponovno preučiti in razmisliti z dolgoročno strategijo, saj takšna, kakor je zdaj začrtana, ni vzdržna. V preteklosti so se kakšne stvari pravzaprav delale krajšnice, so se podpisale pogodbe z nekimi tajnimi aneksi in tako naprej. Jaz se bom zavzemal za transparentnost. Tukaj bomo prvo stopili do krajanov, ki pravzaprav vejo za težave. Kot župan si predstavljam zadevo, da bo nekako takoj stopil do krajanov, ki imajo težave s tem, da se bomo dostopni, da bomo zagotovili vsa potrebna v režijskem obratu za takojšnjo odpravo napak. Gospod Hvalica, ste želeli nekaj dodati? Jaz bi še tu nekaj dodal, Pri gradbenih projektih mislim, da gre tu za nek pomanjkljiv redosled. Imamo, na primer, pri eni zadeve, ko imamo geodetsko odločbo, imamo narejen gradbeni projekt, občina ne more vložiti za gradbeno dovoljenje, ker enostavno niso še rešena lastništva zemljišč. Mislim, da so tu poti napačne, nelogične, zame kot povprečna Slovenca praktično nerazumljive.
En komentar. Ja, poglejte, mi smo v teh 4 letih vzpostavili izredno dober odnos s krajevnimi skupnostmi. To vidim zdaj, ko hodim po terenu, ko vidim, da so zadeve se začele res premikati in krajevne skupnosti so vključene. Mi imamo tudi, recimo tam, ker gradimo vodovode na novo, imamo tudi gradbene odbore sestavljene s krajanov, ki pomagajo prav reševati te služnosti in tudi dajejo opozorila, na kaj je potrebno biti pozoren na nekem terenu, ker so pač oni tisti, ki to najbolj poznajo, ne. Seveda se komunalna infrastruktura, vodovodi in vse skupaj ureja postopoma v skladu s finančnimi možnostmi. Žal je bilo zdaj eno tako obdobje, kjer majhne občine niso mogle se prijavljati na javne razpise, na bilo katera sredstva za ureditev vodovoda in kanalizacije in je mogla občina vse to zagotavljati iz svojega proračuna. To je problem vseh majhnih občin, ampak s sodelovanjem se da iti naprej in mislim, da smo v teh 4 letih zelo, zelo veliko naredili, kaj ti podatki ne lažejo. Torej, sedaj čisto na kratko, kratek glasbeni predah in potem nadaljujemo. Lokalne volitve. Radio Robin. Nadaljujemo s predvolilnim soočenjem kandidatov za župana oziroma županjo Kanalske občine. Z nami danes Ermin Hvalica, Tina Gerbec in Miha Stegelj. Pred skladbo smo načeli tematiko vodooskrbe. Še gospod Stegelj in gospod Hvalica sta želela repliko. Izvolite, gospod Stegelj. Glejte, vodstvo občine mora v prvi vrsti prisluhniti željam prebivalcem in njihovim težavam. Žalostno je bilo, da tudi ko je v bistvu v vročini zmanjkalo pitne vode, vodstvo kraja ni obiskalo več tednov, podobno se je zgodilo v Anhovem. Tudi ko se je bilo 600 podpisov za recimo navezavo na Mrzlek, se je ustrajalo, da to ni finančno smiselno, da so pravzaprav močila še zmeraj. V bistvu bolj primerna vera kljub eksplicitni izrecni želji prebivalcev. V bistvu mi moramo poskrbeti, da ljudje nazaj pridobijo zaupanje v občino, da dela za ljudi. Gospod Hvalica. Jaz bi samo en korektiv, gospe župani. Občina Kanal ni majhna občina, občina Kanal spada med srednje velike občine. Tako statistično kot uradno. Občina Kanal ni občina Ankaran. Torej, direktno sta vas izvala, gospa Gerbec. To soočenje je res zanimivo. Lejte, 600 podpisov, ki jih omenja gospod Stegelj, ne? 600 podpisov je bilo zato, da so se ljudje izrekli, da želijo čisto pitno vodo. Jaz ljudi pri tem seveda podpiram. Normalno, vsi si želijo čisto pitno vodo in vsi imajo tudi pravico do čiste pitne vode. In to tudi na občini delamo in urejamo. Občinski svet je pa sprejel 2 sklepa na eni izredni seji, kjer se je opredelil, da je potrebno najprej obnoviti vodarno močila, za katero smo imeli denar, sredstva, na katero je bila inšpekcijska odločba in ki je bila pač najhitrejša rešitev za to, da se ljudem čim prej pripelje kakovostno pitno vodo. Drugi sklep pa je bil ta, da se poišče še en vir in to je lahko edino vodni vir Mrzlek. Sklepa sta bila sprejeta na isti seji, ampak žal se tudi s tem podatkom ves čas zavaja in prikazuje, kot da nismo prisluhnili. Mi smo prisluhnili vsem in verjemite, da smo se lotili tudi takoj delati, kajti če ne bi mi že v letu 2020, takoj po seji občinskega sveta, ki je predvidel tudi še en vir, mi danes ne bi imeli pridobljenega gradbenega dovoljenja za 2 fazi priklopa na vodovodni sistem Mrzlek. Predlagam, da gremo počasi na naslednjo temo, tako da lahko Samo na kratko, če smem. Glejte, voda za industrijsko cono še vedno ni. Na tak način mi ne bomo zadržali mladih. Mi se moramo jih upogumiti, da bomo za mlade. Obvod vodovoda se ravno kar gradi. Gradi se tako, da bo v redu za ljudi, da bo dobro za ljudi in je v fazi gradnje. Saj eno veliko gradbišče tam, verjetno ste to tudi opazili, če ste šli kaj skozi Anhovo. Dobro, zdaj pa res predlagam, da gremo na naslednjo temo, nekako se navezuje tudi na mlade, ki ste jih že ravnokar omenili. Gospod Hvalica, bom kar vas začela opozarjati na porazno demografsko sliko v občini. Največji vzrok za to pa pripisujete nepravilnemu razmerju do cementarne. Kako boste poiskali pravo ravnovesje? Ja, zagotovo, lejte. Če nam dajo priznanja, kot je zelena destinacija, Green Destination 2-krat, za tako degradirano okolje, kjer uradna medicina priznava, da je največ rakotvornih obolenj na prebivalca, potem imamo tu izhodišče. Elementarno je treba od njih urediti odnos s cementarno. Ne? Zdaj, v kakšni smeri bo to šlo, bomo videli, kako bo sestavljen občinski svet.
če bo takšen, kot je zdaj, se tle kaj dosti premaknilo ne bo. V osnovi je treba revidirati okoljevarstveno dovoljenje iz leta 2007, vplivno cono razširiti na najmanj na kraj Desklen kanal z okolico, ter iti v nek konsens cementarno, ker to, kar dajo zdaj za rudarjenje kononomo, tak skromnih 19,000 evrov, to je zame kot 56-letnega prebivalca žaljivo. Tu je zdaj nekje nakazana podlaga za mlade gre študirati jih ni nazaj, demografska slika je katastrofalna, ampak prvenstveno je potrebno v nov občinski svet, v novo občinsko pravo postaviti nove ljudi, ki se bodo od cementarne odlepili, ki bodo delovali transparentno, samostojno, pravično in pošteno do vseh prebivalk in prebivalcev. Tu je ta smer, to bo treba storiti, en jo bo mogel, tako ko sedaj tečejo stvari, tako se ta stvar ne bo rešila. Gospa Gerbec, kako ste vi iskali pravo ravnovesje oziroma kako ga boste v prihodnje, če boste izvoljeni? Jaz bi želela ponovno povedati, da je ta tema okoljevarstva, odnosa do cementarne izredno zahtevna tema in izredno težko se je pogovarjati v takem omejenem časovnem okviru o tej temi. Zagotovo vlada v občini neko nezaupanje, tudi to, kar zdaj poslušamo, pač meni je to tuje, kar gospod govori, ne? Tako da tu bo pač potrebno vzpostaviti ponovno z neko zaupanje. Mi smo ravno s tem namenom tudi naročili te neodvisne meritve. Ko bojo te meritve pripravljene, se bojo pač predstavljene občinskemu svetu in tudi prebivalcem v javnosti. Je pa dobro prvič v zgodovini občine, da so se taka sredstva namenila in zato je pač potrebno to izkoristiti, kajti tle bomo dobili sigurno neke druge, pač bomo dobili neke rezultate, ki nam bojo prvič služili kot nek papir, neodvisen, ki smo ga pridobili tudi mi. To je eno. Vsi si seveda želimo čistega in zdravega okolja. Občina ne izdaja nobenih dovoljenj, občina ni pristojna za izvrševati nadzor nad temi subjekti, zato je pristojna država in v odnosu do države bo mogla pač država te zadeve spremeniti, poostriti in tudi odigrati svojo vlogo na tako pomembnem področju. Iluzorno je pričakovati, da bo občina odgovarjala na določene zadeve, ki so izredno strokovne, izredno zahtevne, mora pa to država in jaz to v mojih komunikacijah s pristojnimi organi tudi opozarjam. Dobro, damo najprej še besedo gospodu Steglu, potem pa repliko gospodu Hvaljici. Gospod Stegl, enako vprašanje, torej tudi za vas, kakšen bo vaš recept za pravo ravnovesje do cementarne? Glejte, če bo planirana ljubljanska sežigalnica imela za enako količino odpadkov, ki bo sežigala samo 1% izpustov, ne, in tehnologija čiščenja vročih plinov je enaka, potem se da narediti ogromno. In tukaj v bistvu občina ni tista, ki bi lahko kle mirodušno stala, ampak mora biti v prvi vrsti, da brani interese prebivalcev. Tukaj mora biti proaktivna, pravzaprav agresivno zagovarjati interese, ne pa, saj to ni v naši domeni, mi nič ne moramo narediti, možne so razne pobude, možni so razni predpisi, da se tukaj biti zelo aktiven in pravzaprav mi moramo se osamosvojiti od Salonita Anhovo. Glejte, nikoli v nobenem primeru, ker je v bistvu v neki občini samo en tako dominanten gospodarski subjekt, ne glede na s kakšno dejavnostjo se ukvarja, to ni dobro za prebivalce. Mi moramo iti v smer, ko pravzaprav vzpostavimo službe, ki so neodvisne od tega gospodarskega subjekta, ne bodo to mali podjetniki, kmetijstvo, turizem, skratka, mi se moramo osamosvojiti in nehati biti odvisni in podložni temu subjektu. Nehajmo se enkrat prosim lepo sprenevedati, nisem pravnik, sem pa z take familije, da za določene stvari sem dosti načiten. Vsakršno okoljevarstveno dovoljenje ne gre mimo lokalne skupnosti, gre na občinski svet. Tam se ga sprejme ali uvrže. Takoj bo, lejte, vam bom drugič dokazal, bomo šli na televizijo, pa bojo kamere posnele. Leta 2007 se je okoljevarstveno dovoljenje, to je bilo v maju mesecu, izpod takratnega Janeza Podobnega, okoljskega ministra, je šlo to okoljevarstveno dovoljenje na občinski svet, kjer se je potrdilo
izobesili na glasno desko pri nekdanji banki, noben ni šel to obratno, noben ni urgiral, noben se ne pretožil, tako se je sprejelo uradnim listom in to velja okoljevarstveno dovoljenje še danes. To je točno tako, kot sem povedal. Vso moč, ta zadnjo besedo, ne na zadnji smo v demokraciji, zakaj so potem lokalne skupnosti, zadnjo besedo pri okoljski problematiki, pri vsakršni ima lokalna skupnost, ima občinski svet. Smo v demokraciji, nismo v totalitarnem sistemu. Gospa Gerbec, replika. Jaz nisem imela še niti kot svetnica, niti zdaj, da bi občinski svet odločil o kakršnem koli okoljevarstvenem dovoljenju. Vem pa jaz, da je 2007 odločil. Evidentno, pogledajte se arhiv na občini, pogledajte se arhiv vsej, okoljevarstveno dovoljenje, zdaj pa je v tretje, izpod Janeza Podobnika, iz maja 2007 je bilo potrjeno na Kanalskem občinskem svetu. Pika, amen. Občina Kanal ob Soči ni bila nikoli stranka v postopku, kar sem bila jaz na občini, da sem s tem zadevam Govorimo o 2007, ne leto 2022. Bivši župan se je tudi pritoževal naprej, pa šel na sodišče in ni mogel postati stranka v postopku. To so pač dejstva. Gospod Stegal, še vaša replika. Spet govorimo o odnosu in proaktivnosti občine. Glejte, z gospod županjo sva bila obadva na predstavitvi Salonita Anhovo letos, ko se je predstavljalo povečanje sosežiga. Jaz sem takrat pozval, da smo lahko skupaj proti povečanju sosežiga, te priložnosti ni bilo, naprej so se odvijali dogodki raznih promocij in tako naprej. Glejte, občina se mora pač odločati, vodstvo občine ali na strani prebivalcev ali podjetjih takih. Meni je odgovor jasen, mi smo na strani prebivalcev in v bistvu upam, da bodo volilci tokrat pametno izbrali. Jaz prosim, da mi ne lepite etiket, ki mi ne pripadajo. Občinski svet je v mesecu februarju 2020 sprejel kar 6 sklepov, ki smo jih naslovili na državo. Vključevali so tudi to, da se preveri zakonodaja, da se izboljšajo zadeve tam, kjer je možno, da se preverijo tudi okoljevarstvena dovoljenja in še nekaj takih aktivnosti je bilo navedenih v tem sklepu. Ustanovljena je tudi na državi delovna skupina, medresorska delovna skupina za izenačitev vrednosti sosežiga. Jaz ne vem, zakaj ta delovna skupina ne deluje. Sem pa kot županja naslovila vsaj 4 dopise na ministrstvo, naj vendarle vzpostavijo to delovno skupino in da se začnemo tam pogovarjati. Na moji strani je bila vedno pripravljenost za pogovor in za sodelovanje, tako tudi, ko je prišlo do teh zadev okoli pitne vode, sem vabila civilno inicijativo, društvo Eko Anhovo na pogovor, da jim razložim zadeve, kaj bomo mi naredili na občini, da se pogovorimo, kako skupaj naprej, ampak so me zavrnili kar na 4 dogodkih. Celo fundacija Bit Planota je organizirala dogodek kot mediator in gladko malo zdaj, a je tle odlazek od zadaj, a imamo eni 5 minut, eni ima 15 minut? Ne, izvolite, za repliko sem jo hotel vzeli dati. Ni fair, tudi zadnjično fair. Ne vem, a ste vi tle advokatinja od županje, ali ste novinarka? Da vi ne pustite 10 minut, ne 2 minuti. Povejte, ste advokatinja. Je odlazek naročil, da bo tako. Imate zdaj repliko, izvolite. Ja, imam repliko. Če našo predrago županjo res tako skrbi zdravje nas občanov, zakaj v Deskle ni bilo na javni tribuni? Zakaj v Deskle ni bilo na javni tribuni? Je bil pogovor na okoljsko problematiko, strokovno voden, dvorana je bila skoraj polno zasedena. Zakaj naša županja, če tako skrbi zdravje naših občanov, na to tribuno ni bilo? Še gospod Stegal je želel prej repliko. Glejte, če bilo za tako zadevo, ker se vsi občani strinjamo, da nočemo, da se v občini kuri še več odpadkov, ker dobi občina od tega nič evrov, država nič evrov. Lepo vas prosim, da se županja v tem primeru ne postavi jasno, da jasno javno izjavo, da ne podpira nobenega povečanja sosežiga odpadkov. To je pač neverjetno. Glejte, seveda bo investitorji se bodo ustavili, ne bodo šli investirati, mladi se ne bodo upali ostati tukaj, če v bistvu občina ni na njihovi strani, če ne bo v bistvu zagovarjala njihov interesov, če se ne bodo počutili varne, da nekdo zastopa njihove pravne interese. Če bo to padlo na posameznika v njihovem prostem času, s njihovim prostim financij, vsak posebej dokazovati neko škodo, seveda taki ljudje bodo odhajali in bomo točno tam, kjer smo, v nekem začaranem kroganju propadanja. Začaran krog bomo 20. novembra letos presekali. Čisto na kratko, gospoda ponovno zavajata, naj si preberijo predstavitev v Primorskih novicah, ki je bila objavljena, in tudi moje odgovore javne novinarjem glede teh zadev. Jaz sem imel direktno vprašanje, zakaj županje v soboto v Desklah
na javni Odgovorite na to tribuni na okoljsko direktno problematiko ne vprašanje, bilo. potem Vam damo bom čas odgovorila. glasbi. Javno, tako imenovano javno tribuno je organiziralo društvo Eko Anhovo. To je dejansko politična organizacija, čeprav se ima za društvo. Iz društva Eko Anhovo izhaja lista za zdravje in kakovost bivanja, izhaja podpora točno določenemu kandidatu, ki ima prav tako svojo listo, in tisto, kar je bilo organizirano v Desklah tisti dan, ni bilo neko normalno, neutralno soočenje, ampak je bil predvolilni shod točno določene liste, kjer pač jaz nimam tam kaj početi. Glejte, zdaj moramo Ne, res to- to- presegati. Ni je pa res, treba. to bom govoril. Sem bil 2-krat izzvan, sem član Slovenske demokratske stranke. Naša stranka, žal, amadmaja, ko so 11 členov zakona o varovanju okolja, ker bi se zanačil izpust za sežig in sosežig, takrat ni podprla. Jaz sem se od tega javno distanciral, tako da to ni res, da je bilo pristransko vodeno vprašanje, smo bili korektno pred Glejte, ljudmi moramo naravnost. presekati in dati Ne, čas samo gledajte, glasbi. župan mora biti župan vseh ljudi, tako članov društva Eko Anhovo, turističnih društv, vseh možnih društv, in pač tukaj ne gre za kaj drugega, kle gre za osnovno spoštovanje. Dobro, zdajle res moramo dati čakajte, čas samo malo. vse- Ni res, to ponovno gledajte, ni res, zato ker jaz sem društvo povabila, ko je bil čas za komunikacijo, ko so bili problemi, ko so bili podpisi zdravnikov, ko so bile te zadeve okrog pitne vode, sem jih vabila, da skupaj pogledamo. Nihče ni prišel na občino. Dobro, Ja, da jaz nisem član društva, Zdajle moramo res, je pa želja udeležili in marsikateri gospodje, pogovor. dajmo ohraniti komunikaciji z mano, dajmo nek no. nivo. Zdajle res moramo... Lokalne volitve. Radio Robin. Ermin Hvalica, Tina Gerbec in Miha Stegar so danes gostje predvodilnega soočenja za lokalne volitve 2022 na Radio Robin iz Kanalske občine, kandidati za župansko mesto v Kanalski občini. V naslednjih minutah dajemo priložnost, da nas pokličete in tudi osebno zastavite vprašanje kandidatom na 05 330 28 28. Ta čas, ko čakamo klic, pa bi načeli tematiko spodbujanja gospodarstva. Poglejmo mogoče nekaj statističnih podatkov Statističnega urada Republike Slovenije. Torej, 2018 je bilo v Kanalski občini 345 podjetij, 2 leti kasneje, 2020, nekoliko manj, tudi verjetno zaradi epidemije, ampak vseeno število podjetij se je nekoliko zmanjšalo. Ampak zanimivo število oseb, ki delajo na podjetju v občini, ostaja vedno enako, 3,6. Kako boste spodbudili razvoj podjetniških idej v vaši občini, da se bodo odpirala nova podjetja, nova delovna mesta? Najprej vi, gospa Gerbec. Ja, najprej povem, da je pač za ustrezen razvoj malih in srednjih podjetij nujno potrebno imeti nek prostor, neko obrtno cono, kjer se lahko ti subjekti razvijajo. Žal je v teh 4 letih prišlo do spremembe. Mi smo na začetku mandata sprejeli en sklep, kjer smo dali to odločitev občinskega sveta, da se ta obrtna cona lahko ureja v poslovni coni Anhovo, ampak tu je prišlo do spremembe, ker ta zemljišča niso več na razpolago. Tako da pač v tem trenutku iščemo druge možne variante. Opažamo pa tudi en tak slabo podjetniško žilico pri nas v občini, tako da tukaj smo skupaj z Zavodom za zeleni razvoj začeli tudi delati recimo v osnovnih šolah, kjer pripravljamo podjetniške krožke za spodbujanje podjetništva pri imamo mladih. telefonski klic, bomo potem nadaljevali. Dobro. Živijo občanov občine Kanal v Soči, podpornika Miha Stehla, Žana pri telefonu. Ja, jaz sem podpornik Miha Stehla, pa me zanima te govorice, ki so zdaj v kanalu, ki je izgubil malo zaupanja pri meni. Ali je res, da maltretira svoje zaposlene, dela mobbing na delovnem mestu v svoji firmi, ker pravi, da ima to firmo močno? Izvolite, Tako ne vem, odgovor. pa to ime firme tudi, kako sploh je. Ok, hvala za vprašanje. Gospod Stegal. Glejte, jaz se ves čas pa zavzemam, da stvari v bistvu argumentiramo z argumenti, da se stvari rešujejo. Seveda sem jasno proti korupciji in v bistvu očitno je, da so ljudje zaznali, da pravzaprav se bo tokrat prišlo do menjave, zato probajo plasirati v javnost zelo različne govorice.
Mi vsekakor ne maltretiramo ljudi, pravzaprav veliko ljudi je zelo zadovoljnih, imamo visoke plače in tako naprej, imamo zelo majhno fluktuacijo, tako da pravzaprav tukaj se gre za neko jasno diskreditacijo. Jaz se tem diskreditacijam ne bom pustil, še naprej bomo šli preverjati razne korupcijske posle in bomo se zauzemali, da v bistvu na koncu občinski svet sprejemajo odločitev na podlagi argumentov, ne pa pravzaprav nekih strankarskih usmeritev, tako da pač lahko povem, da lahko pravzaprav so mirni glede raznih dezinformacij. Dobro, hvala. Gospa Gerbec, boste zaključili misel glede gospodarskih spodbud? Ja, želela sem povedati, da delamo tudi tam, kjer pade najbolj na plodna tla, se pravi v osnovnih šolah, spodbujanje podjetništva, poleg tega pa tudi občina v mojem mandatu povečala sredstva za spodbujanje razvoja gospodarstva. Vedno vlagamo tudi v ta sklad malega gospodarstva Goriške, ker imajo naša podjetja možnost pridobivati brezobrestne kredite in tako naprej. Bi pa vseeno želela, da se konča sejati to seme dvoma z neko korupcijo, ki sploh ni. Mi smo imeli tudi protikorupcijsko komisijo, ki ste jo vi poslali, pa ni nič ugotovila. Dajmo zdaj še eno vprašanje poslušalca imamo. Prosim. Dober dan. Občanka občine Kanal ob Soči, podpornica gospe Gerbičeve. Jaz bi vprašanje povedala, da trosita oba velike laži. Dokumentirano na Facebooku so slike o nedeljskem udeležitvi na tem soočenju, ni bila puhna dvorana. Poglejte si slike na Facebooku in prosim, da kandidata oba ne lažeta, ker mi, ki poslušamo, zgubivajo točke. Hvala, nasvidenje. Ja, imam repliko. Hvala gospej za to pripoved. Jaz lahko pogledate posnetek. Jaz nisem rekel, da je bila dvorana polna, ampak da je bila precej polna, glede na situacije, glede na obiske pri ostalih prireditvah. Hvala. Gospod Stekel, tudi vi ste želeli? Ja, gledajte, seveda se nekateri bojijo zdaj te spremembe, potem, ko v bistvu zmanjka argumentov, gre na osebni nivo in v bistvu ravno taki klici takšnih drugačnih podpornikov. Naročeni klici. Naročeni klici, ja, pravzaprav kvarijo sliko dejanskega stanja v občini. Ostajamo pri vas, gospod Stegel, tematika spodbud gospodarstva oziroma razvijanja podjetniških idej. Lahko še bi nekaj na to temo. Politična opcija, kateri pripada županja, ne na dolgo me še zmeri je, za dosego cilju, tudi likvidacija. Smo leta 2022, tako da to ne gre več. Se dogajajo pa tudi ta večer, ko smo tudi studijo, pa diskreditacije. Na tak ali drugačen način. Tudi drugač na splošno v življenju, v kanalu se vršijo pritiski, so telefoni, obiski z njene politične opcije, ne nazadnje. V same občine zgledam sam fizično. Okrog vsake 2 dni, več ali manj se trga zelene ali modre plakate. Rdeči, ti revolucionarni, ostajajo na svojih mestih. Še en klic imamo, bomo dali kar glas poslušalcu, poslušalki. Dober dan želim. Dober dan. Ljubica iz Skala nad kanalom. Bi rada vprašala gospa Stegla, če bo funkcijo župana opravljal profesionalno ali ne. Glejte, jaz bom najbolj profesionalen župan do zdaj. Jaz v bistvu imam izkušnje, tako finančne, glede pogajanj s korporacijami, tako z vodenjem ekipe. Pravzaprav si mislim tukaj vzeti ogromno časa, si vzeti tudi popoldne časa za ljudi, ki imajo službe. Zdaj, če je vprašanje tudi v smislu, ali mislim sedeti na županski plači, to ne mislim, zato ker v bistvu občina je v takšnem stanju, da bo potrebovala vsak evro. Jaz si na srečo lahko privoščam to finančno neodvisnost in je to pomembno tudi pri pogajanjih z večjimi podjetji. Tukaj pravzaprav bi rad samo poudaril še sledeče, da šele po nekih uspehih, ko bomo stvari uspeli premakniti, sem nekako čutil, da bi lahko v bistvu bil tudi zaposlen. Dobro. Se pravi, občani ne vejo, koga volijo.
Dobro, še da zaključimo tematiko spodbujanja gospodarstva, čisto na kratko, ker imamo samo še 2 minuti. Tako, izvolite to temo. Gospodarstvenike in podjetnike treba razumeti. Začetnikom je treba omogočiti, da na čim z manjšim rizikom grejo v neko poslovno dejavnost. Jaz bi omogočil nek mladinski center v kombinaciji z mikro inkubatorjem, to pomeni, da bi lahko ljudje tam enostavno registrirali svoje podjetja, bi lahko imeli tam računalnike, plačane sisteme, nekatere stroje, skratka zadeve bi lahko pravzaprav začeli z minimalnim rizikom, omogočili bi že srednješolcem, da probajo sprobati kakšno poslovno idejo in v bistvu pravzaprav nekako spodbudili to podjetniško žilico, ki gotovo je. Veliko podjetnikov je pa žalostno v zadnjem obdobju, v zadnjih 10 letih se tudi namensko umaknilo iz občine. Dajmo še besedo gospodu Hvaljeci. Lejte, to je čisto historično zgodovinsko. Naša dolina je bila pač en del tega časa, tudi pod kraljevino Italijo. Takrat je bilo tako, da je bil tam eno relativno dober kapitalizem. Žal smo potem šli leta 47 pod Jugoslavijo in stvari so takrat začeli upadati. Anhovo sicer je imel tam Salonit od leta 1921, tako da praktično od vsake hiše bil en v tem podjetju zaposlen, tako da se je nekako ne nalašč, ampak se je nekako umlelo to prebivalstvo. Ampak kako bi spodbudili v prihodnje, da bi bilo prvo, več podjetniških idej? da se ne limo čistega vina, da smo zdravorazumski, da je večina v občinskem svetu zdravorazumska, da rešimo ta odnos cementarno. Prvo rabimo čisto spodbudno okolje, kjer bodo mladi radi ostajali in kjer bodo mladi radi živeli. Potem sekundarna stvar so potem delovna mesta. Če imamo tako degradirano okolje, kjer je največ rakotvornih obolenj na prebivalca v Sloveniji, je treba prvo to rešiti. Dobro, res je zmanjkalo nam minut, ne moremo več nadaljevati z še mnogo temami, ki je bilo pripravljenih. Torej, s tem zaključujemo današnje soočenje kandidatov za župana oziroma županje občine Kanal ob Soči. Morda so današnji odgovori bistveno pripomogli k jasnejši odločitvi za nedeljske volitve. Cenjeni sogovorniki, hvala in srečno v nedeljo. Poslušalke in poslušalci, želimo vam lep preostanek današnjega dne tudi v družbi Radio Robin. Lokalne volitve. Radio